No, vsem en prav lep pozdrav in dobrodošli na tem prvem dogodku od današnjih dveh dogodkov. Vsem bi se vam lepo zahvalil, da ste prišli poslušati ta pogovor. Najbolj bi se pa seveda rad zahvalil gospe Alenki Puhar. Hvala za vabilo. Sicer, če na kratko predstavim našo gostjo, gre za prevajalko, publicistko in aktivistko na področju človekovih pravic. Znan je njen prevod Orwellovega romana 1984 iz leta 67. Gre za med prvimi uradnimi prevodi tega romana v socialističnih državah. Ne med prvimi, prvi. Prvi, tako. V začetku 80-ih let je šla tudi zdaj že famozna knjiga Prvotno besedilo življenja, ki jo beremo tudi mi na faksih. Ja, hvala, seveda. In gre za, seveda, poznate knjigo, gre za zgodovino otroštva na Slovenskem v 19. stoletju. Bila je tudi vidna članica organizacij za demokratizacijo družbe in za človekove pravice v času slovenske pomladi. In danes so pa tukaj zato, da predstaviva njen najnovejši prevod, in sicer knjige Partizanski kirurg, ki jo imamo tukaj spredaj, doktorja Lindsaya Rogersa, ki je izšla, če se ne motim, letos aprila pri Cankarjevi založbi. Izšla je pred par dnevi, to se pravi zadnjega maja, pri Cankarjevi založbi. Ja. Ampak je čist sveža, to je njena prva javna predstavitev. Takole. Kada še enkrat. No, če pa kar začneva potem s predstavitvijo. Najprej eno tako osnovno vprašanje. Kdo je bil Lindsay Rogers? Kakšna je bila njegova vloga, recimo, in katere so bile njegove zasluge, tudi ugled na jugoslovanskem območju, ali pa bolj specifično, recimo, na slovenskem ozemlju v času druge svetovne vojne? Lindsay Rogers je bil zdravnik, kirurg, specializacijo iz vojne in ekstremne kirurgije. Rodil se je leta 1901. Bil je kirurg major britanske vojske v drugi svetovni vojni od konca leta 1939 dalje. In tam leta 1943 se je odločil z enim svojim prijateljem, da bi pravzaprav bilo lepo iti pomagati tja, kjer je pomoč najbolj potrebna. In tako je jeseni leta 1943 po kapitulaciji Italije prišel v Jugoslavijo, da bi zdravil oziroma operiral in zdravil partizane. In je začel svojo partizansko kariero na Visu, nadaljeval potem v notranjosti Hrvaške, v Bosni in zadnje leto v Sloveniji, na Kočevskem rogu. Tam je imel na lastno željo eno svojo majhno bolnico, katere ime je Ajdovc. To je najbolj severna od teh roških bolnic, ki jih je bilo ene 25. No, po vojni je napisal spomine na svoja doživetja pri gverilcih oziroma partizanih. To je išlo leta 57. In pri nas so začeli premišljati, da bi to prevedli. Iz meni neraznanega razloga so se odločili, da ja, ampak. In ta ampak je pomenil popravljanje teksta, ki ga je za približno eno četrtino zmanjkal v končnem izdelku. Skratka, cenzurirali so vse tiste odlomke, na katere so bili partizani oziroma establishment partizanski in režim partijski najbolj občutljivi. To me je še posebej zanimalo, recimo, ker je ena taka lepa značilnost te knjige, gre za to, da je, kar je bilo izpuščeno leta 62, je v tej knjigi danes v ležečem položaju, to je v kurzivi zapisano in je pač omogoča nekako to
analizo cenzure v takratni Jugoslaviji. In zdaj me pa samo zanimalo, če ste že govorili, kar ni recimo pašalo partiji, recimo, da so dali ven. Me zanima, če je mogoče narediti neke kategorije, kaj vse je izpadlo recimo iz teh tekstov. Zanimivo je tudi mogoče samo nek vzklik, ko sem opazil, o moj bog, je izpadel. Zdaj mogoče katere kategorije, če bi mogoče Ja, seveda, z veseljem, zakaj ne. Torej, jaz sem se, ko sem se odločila, da bom to prevedla v celoti na novo in pošteno in da ne bom ničesar izpuščala, skratka, da bo prevod pošten po tistih pojmovanjih, mislim, v plastičnem pomenu besede, sem se tudi odločila, da so odveč vsa skrivanja in miškulance, nej bo jasno razvidno, kaj jih je motl. A ne? Zato sem se odločila, da bo to v kurzivi in bog bodi zahvaljen, urednik ni nasprotoval. To do zadnjega nisem bila čist prepričana, da se bo to zgodilo. No, kakorkoli, tako da ta knjiga je unikatna v tem smislu, da je zanimiva tudi za tiste, ki jih partizani pa partizansko zdravstvo čisto ne zanima. Lahko berajo samo kurzivo, pa bojo tudi marsikaj zvedeli. Torej, prva in zlahka opazna cenzura zadeva vse, kar je povezano z religijo. Tako da je recimo preprost vzklik moj bog ali pa za Boga ali pa Kristus, ne, je bil izpuščen. Potem razni drobni dokazi, da je bil mož versko vzgojen, bil je, kolikor jaz sem doumela, protestant in je imel za sabo vso to vzgojo, ki pač torej zajema poznavanje Biblije, nekih psalmov, nekih rekel, stalnih rekel in primerjav in tega, kar s čemer pač so zaznamovali vsi ljudje, ki so imeli ta tip vzgoje. No, tako da je recimo že takoj na začetku je prevajalc spustil dva ali tri verze iz enega psalma, ki je njemu prišel na misel, ko se je znašel pod bombardiranjem. Ne? In so mu v duhu zabučale orgle v domači cerkvi in cerkven zbor je zapel, ne? Odpri se starodavna skala. No, to so tudi ven črtali in tako dalje. No, seveda je poglavitne cenzorski posegi pa zadevajo politična in ideološka vprašanja. Ta so ali prava narava narodno-osvobodilnega boja, gre za stvari, o katerih se še danes kregamo, ker se končno v zadnjih 30 let smemo o tem kregati. Ne? Skratka, kakšen delež je bil boj proti okupatorju, kakšen delež je pa bil revolucionaren, se pravi, danes rečemo, delež državljanske vojne. Potem, ali to narodnoosvobodilno vojno, kdo jo vodi? A jo vodi partija ali ne? To so namreč skrivali. Kako to, da se vrši množična prevzgoja, tudi pacijentov? Tudi pacijenti, ki so umirali, so morali hoditi vsak dan enkrat ali celo dvakrat na politične ure, kjer so vsi bili deležni izobraževanja iz kratke zgodovine bolševizma oziroma bolševikov. Skratka, to je ena Stalinova brošura, ki je igrala vlogo katekizma v tej revolucionarni preobrazbi in tako dalje in tako dalje. No. Drug zelo pomemben in zelo očiten element pa je izjemna občutljivost tega establishmenta partijskega, partizanskega na vsako manj prijazno besedo. Tako da včasih, veste, očitno je šlo pri cenzuriranju
tudi za čist, bom rekla, osebne občutljivosti človek, ki je imel veliko besede, da ne rečem oblast, je pač mirno zahteval, da se to pa to črta, ker ga ne predstavlja v dobri luči. In to je res tako pri najvišjih voditeljih, recimo zelo izrazito je pri Kidriču, ki so se ga očitno vsi bali, ampak to se ni smelo objaviti. Pa tudi pri manj pomembnih figurah, recimo, ne vem, cela vrsta zdravnikov, en je recimo rad malo velik pil, a ne, in to je šlo ven. Drugi je imel en piskajoč glas in tako dalje in tako dalje. No, skratka, osebne občutljivosti so igrale tudi precejšno vlogo in to pri raznih komisarjih. To so politkomisarji, to so pač eksponenti revolucije, ki so na tihem vodili vso stvar. Potem pri zdravnikih. Vedeti je treba, da so da je iz partizanskih zdravnikov nastala zdravstvena nomenklatura, torej bili so imenovani za profesorje na novo ustanovljeni fakulteti, bili so člani Akademije znanosti in umetnosti in so bili nesporna nomenklatura v tem svetu. No, tudi gospod Josip Vidmar, medvojno predsednik SNOS-a, to je nekakšna skupščina, po vojni pa 30 let predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Tudi ta si je, domnevam, dokaza za to nimam, ampak domnevam, da si je on zaželil, da bi ene tri odstavke o njem, ki so bili manj prijazni črtal. Prijazne je seveda pustil. No, mene zanima, no, ste se že prej rekli, da, ampak zakaj so leta 62 sploh šli prevajati to knjigo? Meni se zdi tukaj en Lindsay Rogers en tak zanimiv primer nekega takega, njegove izjave so po eni strani ostra kritike komunistične partije, po drugi strani je pa tako, ko sam piše partizan med partizani ja. In je bil en tak super primer tega, da odstranimo vse, kar je slabega ja. In pride ven res prava afirmacija partizanstva. Ja, ja. Tako da ne gre samo ja. Za izpust, ampak za popolnoma drug tekst. Ne, ja, ja, seveda. Skratka, zaželeli so si in so dobili in so naredili en apologetski tekst. Ne? Torej, nobenega dvoma ni, da je bil Rogers izrazit antifašist, bil je tudi izrazit demokrat. No, kljub temu je en zdravnik čez leta o njem zapisal, čeprav je bil politično popolnoma na drugi strani. A ni to nenavadna izjava za nekoga, ki je partizan? A ni zadoščalo to, da je bil proti nacizmu in fašizmu? Ne, ni zadoščalo. Ta gospodar je bil dosti strožji in zahteval bistveno več. Kot je uvod v tistem prvem prevodu poudarjal, a ne, Rogers ni razumel revolucionarne volje množic in to je bila njegova glavna napaka. Torej, zakaj pa sploh prevod? Po mojem mnenju bi se dal reči, da je takole ene 15 let po koncu druge svetovne vojne, ko se je režim čutil že dost trdno v sedlu. Bilo ugotovljeno, da bi bilo pa mogoče dobro, da o partizanščini spregovorijo tudi kakšni tuji avtori, tuji pričevalci. Tega seveda je bilo od vsega začetka precej. A ne? Ker je po drugi svetovni vojni to postal, namreč spomini na vojno, en najbolj popularnih in najbolj prenaseljenih literarnih žanrov. Z malo pretiravanja bom rekla, da vsi, ki so bili količkej pismeni, so napisali svoje spomine na vojne dni, ki so bili pač, to so bili pač izrazito
dramatični dogodki. Usodno so posegali v življenje milijonov in milijonov ljudi, in ker je bilo takrat na sredi 20. stoletja seveda večina zelo pismena že, in ker je bila množica bralcev željnih teh zgodb zelo velika, je to postal za nekaj časa najbolj popularen literaren žanr. No, pri nas tega niso hoteli prevajati, zato ker je bil seveda zorni kot in ton neprimeren za potrebe, kakršne je pač komunistična partija videla kot edino veljavne. Poleg tega je pa treba povedati, da so te tuji avtorji oziroma tuji pričevalci opažali stvari in si upali izrekati stvari, ki jih domači niso opazali ali si niso upali izreči. To je zdaj zelo težko pravzaprav reči. Ne? Jaz ne bi bila rada krivična nikomor, ker sem živela v tistih časih, pa vem, kako težko je bilo spraviti na papir pošteno, mislim, avtentično besedo in iti potem v te bitke za objavo pri vsakem krepkejšem izrazu in tako naprej. No, skratka, tam okoli leta 60 se je zazdelo, da bi bilo že koristno, da tudi ta tuj zorni kot uvedejo v ta žanr. Seveda pa ni bilo mogoče vsega objaviti, so rekli. A ne? In so pač se odločili za zelo stroge cenzurne posege. Zelo stroge, a ne. Blagi cenzurni posegi so bili namreč vse splošna praksa. Pri vsem, kar je zadeval 20. stoletje, komunistično partijo, pohod zgodovine v svetlo prihodnost, to je bilo večno pod strogo kontrolo in vsaj malenkostni popravki so bili v vsaki knjigi, v vsaki bi si jaz drzena reči. No, zdaj, če so že govorila o tej neki nujnosti, tudi potrditvi recimo Zahoda, me zanima recimo odnos v tistem času, tudi v knjigi dosti piše recimo Jugoslavije do zaveznikov, torej do Angležov, do Američanov in ostalih zahodnih držav. Kakšen je bil recimo ta odnos? Ja, no, to je vprašanje, ki mene že vse življenje zelo zanima. Če lahko povem nekaj čisto osebnega, jaz sem v neki meri dolžna Angležem zelo veliko hvaležnosti, saj v sebi tako čutim, ker sodim med tiste dojenčke, ki so bili evakuirani v Južno Italijo v zadnjih tednih vojne. Zato, da bi ostali živi, da se jim ne bi nič grdga zgodilo. V tistih zadnjih, dokaj divjaških vojnih dneh. No, jaz sem prepričana, da je Rogers izrazito lobiral za te transporte. No, poleg tega sem pa našla tudi dokumente, ki potrjujejo, da je šel mimo hiše, ko sem se jaz rodila oziroma bila stara dan ali dva. Skratka, nekako sem prišla do spoznanja, da je šel mimo hiše, v kateri sem jaz kot dojenček ležala in rekel, hey girl, see you somewhere sometime. In evo me, sva se našla v knjigi. Hvala. Tega še nisem nikdar javno prepovedovala. Hvala, da to doživljate kot nekaj lušnega in zanimivega. In malo sentimentalnega, pa zakaj pa ne?
No, skratka, jaz sem se rodila 2. februarja 1945 in v knjigi je objavljenih nekaj dokumentov o gibanju in poteh Lindseya Rogersa v teh istih dneh. Ja, no, to je zdaj samo kratko pojasnilo, zakaj me odnos do Angležev zelo zanima. Ta odnos je bil prikrito nasproten, da ne rečem sovražen. Res pa je, da so to precej časa zelo uspešno skrivali. V tem so bili veliki mojstri, moram priznati. In tako so se Angleži, delno tudi Američani, izrazito navdušili za partizane. Partizani so pa za hrbti delali seveda popolnoma drugače in so jih po domače rečeno okrog prinesli. To je tudi naslov ene knjige enega britanskega avtorja. Ne morem se zdaj spomniti na tanko, kako so to prinesli, pa gre dejansko za to, za eno goljufijo. No in ta odnos se je potem po vojni še zaostril in je dobil zelo črne odtenke in grozovite dimenzije. Eden zadnji dokument, ki sem ga objavila v tej knjigi, je seznam sumljivih oseb, samo en list iz ne vem kolikih 40-ih. Seznam oseb je delala OZNA in potem obnavljala UDBA, ki so bile sumljive samo zaradi tega, ker so vzdrževale stike z Angleži. In to gre v glavnem za čist prijateljske stike, saj pri tistih ljudeh, ki jih jaz poznam, ali pa v glavnem za stike, od katerih je partizanska vojska imela samo korist. A ne? Recimo, da vam tako, da ne bom samo o Rogersu, a ne? Gospod Andrijanič, ki je bil farmacevt in so mu po vojni lekarno v Novem mestu vzeli oziroma jo nacionalizirali, je bil ustrajen človek in je ohranil en kos laboratorija in ga razvijal in ustanovil tovarno Lek. In tovarna Lek je, kot vsi veste, ena najbolj uspešnih slovenskih podjetij. Ja, pardon, ja, grozen mi je naroden. Krka, jasno. No, Andrijanič je, ker je črka A, prvi, gre pa za okolico Novega mesta, je prvi na tem seznamu sumljivih ljudi, čeprav je popolnoma jasno, da so bili njegovi stiki z Rogersom in angleško misijo v glavnem usmerjeni na pridobivanje zdravil in medicinskega, mislim, vseh potrebščin, ki jih je bilo treba preskrbeti. A ne? Skratka, nekaj, kar je bilo tako, kar je reševal toliko in toliko življenj, je bilo kljub vsemu zaznamovano s to strahom pred imperializmom in sovraštvom do Zahoda, da to enostavno ni nič več odtehtalo. A ne? In mim grede, zelo velik tega odpora in tega sovraštva je očitno še danes. Jaz recimo spremljam razne debate o Tigru, tej primorski antifašistični organizaciji in raznim ljudem se zdi popolnoma samoumevno, da nekaterim vidnim tigrovcem, recimo Rejcu, še danes očitajo, da je imel zveze z Angleži.
in da je od Angležev, da so dobivali, ne vem, denar, radioaparate in neke stvari, s katerimi za diverzantske akcije. In gre za zveze leta 1940. Se pravi, gre za čas, ko je edino Anglija se borila proti nacizmu in ko so Sovjeti oziroma komunisti vse Evrope paktirali s Hitlerjem in so se zato vzdrževali vsakršnih agresivnih akcij proti nacizmu in so kaznovali tiste, ki so si kaj tazga še drzeln počet. A ne? Tako da, glejte, to je en prastrah, ki živi v tej levici do današnjega dneva in je zanimiv fenomen. Ja, meni je tudi zanimivo, recimo notri v knjigi, ko so podatki, tudi Dušana Bibra, je bilo 6338 letalskih tovorov, od tega kar 5224 angloameriških, 629 italijanskih in zgolj 422 sovjetskih. Ne? Ja. In tudi ja. Rogers napiše, ne, seveda cenzurirana zadeva, da je malo sramotno je bilo za ljudi na oblasti, da so prispevali vse zasluge rdeči armadi, hkrati ja. Pa mirno sprejemali tako veliko količino britanske, ameriške ja. Pomoči. In ja. Notri v knjigi je več prav zabavnih zgodbic na to, kako recimo pridejo z ladjo, pripeljajo vse potrebne materiale, zdravila in seveda živel Stalin, rdeča armada, oni ne, to je pa od Angležov. Ne. Kako ne, to je od rdeča armade, to je prišel od Stalina, a pol pa ni za vas to, pol pa kar se obrnemo in gremo drugam. Tako da je bila, mislim, res v knjigi je več takih lepih anekdot, zabavnih, ki te, in da malo spoznaš ta nekako odnos, kakšen je bil naš do zahodnih držav in tudi zahodnih držav, čeprav je tudi, ne, se mi zdi Lindsay Rogers en tak lep primer tega, je tako bil partizan med partizani, hkrati kritiziral, po drugi strani bil seveda zahodnjak, ampak tudi po drugi strani je bil, ampak tudi zahodnjaki, nekateri so bili res te aristokratski duhovi, ki so bili proti, ki so imeli partizane za manj vredne, tako da vsi aspekti tukaj noter. Ne? In tako, ko ste tudi že omenili, je seveda, ko se ustanovila OZNA, je politkomisar in vse to, s katerimi se Rogers ni najbolje razumel, so začeli... Če se milo izrazimo. Ja, če se milo izrazimo. Seveda je bilo to ogromno nekih poročil, političnih ocen in tudi, recimo, tudi v zasebnem življenju. Ne, je bila, mogoče kakšna je vaša, recimo, najljubša zgodba, ki ste tako, recimo, da so mu... sledili, prisluškovali, ga pregledovali tudi v zasebnem življenju? Ja, težko bi se odločila, katera me je najbolj pretresla, ampak mogoče to, torej, moram ozadje povedati, ta Rogersova bolnica, Ajdovc, je bila nadmorski višini 900 metrov. V Kočevskem rogu. Življenje v taki bolnici je bilo podobno življenju v zaporu. In to slabem zaporu. No, in edini užitek, ki si ga je Rogers prvošil, je ta, da je hodil v Dolenjske Toplice, se skopil in šel k eni gospe, na kozarc vina, pa na eno dobro večerjo, pa si je pa spet oprtu na hrbtnik in je šel gor nazaj. To je 700 metrov gor pa dol razlike. No, in tega si ni pustil vzeti in on, takole približen enkrat na teden se je šel okopat. In to so mu grozno zamerali in so poskušali na vsak način doseči, da on ne bi sam hodil okol. In da ne bi imel nenadzorovanih stikov z vaščani. In
Zdaj pa pride ta grd detalj, torej zasledovali in ovajali so ga pa nenehno. In eno od takih grdih poročil je, da nekdo javlja, da mu je hotel preiskati žepe na obleki, medtem ko je bil on v bazenu, ampak glej, en stražar je bil tam zraven tistih gat in srajce ves čas in ni mogel, pa se bo trudil naprej. Skratka, stikali so mu po baraki, po nahrbtniku, po pisma so mu prestregali, jih tudi kradali in tudi žepe so mu preiskvali, če se je le pokazala prilika. No, zdaj seveda knjiga je napisal doktor, kirurg, tako da tudi podrobno opisuje takratno partizansko saniteto, zdravstvo in vse. Kakšna je bila, torej, po mnenju dr. Rogersa, jugoslovanska saniteta, recimo, zdravstvo? Ja, pri taki knjigi mora človek govoriti pošteno in po pravici, a ne? Torej bom pošteno povedala. Najprej je bil popolnoma zgrožen. Najprej je prišel na Vis in je gledal ene operacije in je bil popolnoma zgrožen prvič nad brezčutnostjo, da ne rečem surovostjo tistih dveh ali treh zdravnikov, ki jih je videl, in tudi nad njihovim neznanjem. Tukaj ne gre samo za kirurška znanja, ampak tudi za to, recimo, da niso znali injekcije dati. Da so zbadali in zbadali nesrečneže, ki so bili že itak napol živi in povzročali hude muke. To je opažal na Visu in potem tudi kasneje na Hrvaškem. Potem je jasno opazil brezmejno bedo. Te bolnice, razen na Visu, a ne, te bolnice po Hrvaškem in v Bosni so bile v glavnem po raznih štalah in lopah in skratka v takih zasilnih prostorih in so bile nekaj, mislim, pravi svinjaki, oprostite, tako pač je. Tako da je bil v Sloveniji zelo prijetno presenečen in poln navdušenja, ko je zagledal te roške bolnice, ki so bile revne, ampak približen spodobne, skratka. Šlo je za lesene barake, v katerih so poskušali čim bolj preganjati uši, ki jih je bilo neizmerno veliko in so končno tudi v Slovenijo prinesli tifus. Vedeti je pa treba, da je bilo tifusa v Sloveniji izrazito malo, samo na obmejnih krajih, ker je pač zavest o pomenu higiene bila v Sloveniji bistveno višja. Bil je, kar se pa tiče medicinske oskrbe, je priznaval, torej v Kočevskem rogu je bil en sam kirurg, ampak ta je očitno imel velik vpliv, to je bil Bogdan Brecelj, ki je zelo strogo svetoval, to se tako dela, to se tako dela, to se ne sme tako delati. Skratka, ta vpliv tega kirurga je bil velik, tako da skratka, z nekaterimi stvarmi je bil na Kočevskem rogu zelo zadovoljen. Bil je pa zelo jezen zaradi cele vrste drugih stvari, ki pač se tudi tičejo organizacije in uspehov ene take sanitete oziroma partizanskega zdravstva. Med drugim niso hoteli razumeti, da je kirurška ekipa ekipa, se pravi tim se danes reče, a ne, ki se mora med sabo razumeti in dobro razumeti in sodelovati in da so rezultati bistveno boljši, če je tako. Njemu so pa ljudi,
ki so se z njim dobro razumeli, s katerimi se je ujel, takoj osumili, da so pod njegovim vplivom, to se pravi pod angleškim vplivom, in so jih odstranjevali. Zdaj, ali preselili v druge bolnice, ali zamenjali s politično bolj zanesljivimi ljudmi, sem pa kje, so pa koga tudi aretirali in kaznovali. Skratka, ta ideološki naboj je bil tudi pri teh čist strokovnih stvareh zelo močan in je, po njegovem mnenju, očitno škodil nivoju zdravljenja. Ja, in še posebej se mi zdi, da se opazilo to, da ko je bil na Hrvaškem, ko je bil v Bosni, da pri Slovencih, pri nas je opazil, da je sicer zdravstvo na zelo višjem nivoju, ja, ampak tudi ta ideološki fanatizem, ja, na zelo, ja, višjem nivoju. Ja, ja. Se mi zdi, da to ni stvar Slovencov, ampak tudi tistega torej, časa, je, leta 44. Ja, jaz sem si to tako razlagala, da je pač leta 43 pa začetek, torej 44, torej govorimo o času do desanta na Drvar, ko, kot veste, so Nemci napadali Drvar, kjer je bil Tito glavni štab in so popolnoma razvili to nesrečno partizansko vojsko, ki je potem tavala okrog po tistih bosanskih hribih. So bile strašne izgube. No, skratka, do takrat so se politkomisarji, s katerimi je imel Rogers opravka, zdeli prav fajn ljudje, sposobni organizatorji, hrabri, uslužni, hvaležni za vso pomoč in tako naprej. No, poleti leta 44 se je potem pač zgodilo to, da je Churchill se odločil priznati partizansko vojsko, predlagati eno kombinacijo in spravne postopke s kraljevo vojsko, se pravi z vsemi četniki in domobrani in domobranci in tako naprej. In skratka, jugoslovanska ljudska oblast, kot se je takrat že rekel, je bila uradno priznana. In takrat je partizanska samozavest izrazito zrasla, hkrati je pa zelo zrasel tudi strah pred tem, da bi Angleži in Američani odprli to južno fronto, skratka, da bi se v Istri izkrcali in da bi ta zavezniška, ampak vendar tuja vojska, ideološko popolnoma tuja, prišla na to ozemlje, ki so ga hoteli imeti zase in za Sovjetsko zvezo, za Rdečo armado. Ne? To je bila tudi ena ključnih zahtev Stalinov od Tita, da nikakor, torej da nikakor ne dopusti prihoda zavezniške vojske na jugoslovanski teritorij in da ima pod strogo kontrolo teh posameznikov, obveščevalcev in organizatorjev in oficirjev za zveze in dveh ali treh zdravnikov, kot je bil Rogers. Ne? In zato se je takrat ta odpor do Angležev izrazito zaostril oziroma je pač se začel odkrito kazati med tem, ko je bil prej pritajen. Dobro, jaz bi rad mogoče tako, da zaokroživa nekako ta pogovor. Zakaj je torej zgodba Lindseya Rogersa pomembna za prebivalce Nove Gorice, recimo? Zakaj je pomembna za današnjega bralca? Za današnjega, ja. No, jaz bi rekla, da je en izredno elokventen dokaz o pomenu svobode besede in svobode misli.
ko jaz to berem, a ne, se mi zdi prav presunljivo, da lahko šele danes berem nekaj, kar zadeva vse nas in je bilo napisano že leta 50, a ne, in je izšlo že leta 57 in mi tega nismo smeli vedeti, a ne. To je ena od teh stvari, ki me, mene osebno zmeri zelo živo prizadenejo, a ne. Veste, v življenju se mi je že večkrat zgodilo, da se je odkrilo kaj, ali da sem celo jaz odkrila kaj, pa so potem ljudje podobno rekli. Recimo, ko sem objavila spomine Angele Vode, je par mojih prijateljev to bralo in jo reklo, joj, ko bi mi to pred 10 ali pa 20 leti vedeli, a ne. Skratka, toliko stvari žal izvemo zelo pozno. In te, zato tega mi je resnično žal. Najlepša hvala. Jaz bi tukaj na tej točki zaključil pogovor. Ja, bi pa samo še rad povedal, knjigo Prvotno besedilo življenja lahko dobiste na, na stojnici Studia Humanitatis in knjigo Partizanski kirurg pa tukaj na drugi stojnici. A tam, evo, gospod Maha. Aha. Najlepša hvala, gospa Alenka, ja, za pogovor. Ja, najlepša, prosim. In... Mogoče ima kdo iz publike kakšno... Mogoče pa kakšno vprašanje. Vprašanje, komentar. Ne. Zelo zanimivo. Je bilo zanimivo. Jaz upam, da boste vzeli v roke to knjigo, no, in jo prebrali. Ja. Hvala lepa. Hvala, okej. Malenkost.